Filadelfija je mesto v ameriški zvezni državi Pensilvanija, znano tudi kot kraj rojstva neodvisnosti Združenih držav Amerike. Obenem je tudi prizorišče odločilnega soočenja med predsedniškima kandidatoma republikancem Donaldom Trumpom in demokratko Kamalo Harris. Kar se volitev tiče, pri meni ni dvomov. Žena bova glasovala za Kamalo Harris. Mislim, da je nasprotnik gospod Trump slaba novica za to državo. Trump je Trump. Všeč mi je, ker je brez dlake na jeziku, zato vemo, kaj lahko pričakujemo od njega. In dejansko gre bolj ali manj za denar. Potrebujemo nižje davke. Vsak teden mi država iz moje plače pobere preveč denarja. I get way too much taken out of a check each week. Ura in pol dolgo televizijsko soočenje, ki bo najbrž tudi edino, saj je do ameriških predsedniških volitev le še slabih 8 tednov, bi lahko bilo odločilno glede tega, na katero stran se bo prevesila volilna tehtnica. Filadelfijska policija načrtuje številne ukrepe, saj pričakuje proteste podpornikov teroristične skupine Hamas, ki jih jezi podpora Kamale Harris Izraelu. Počutim se razdvojeno med kandidatoma, vendar so po mojem mnenju republikanci boljši zame in američane. Zadnja leta imamo demokratsko vlado in cene so se zvišale. Vse se je neverjetno podražilo in šlo narobe. Harrisova je že prispela v mesto bratstva in se na soočenje intenzivno pripravlja. Oblika debate bo enaka, kot je bila junija, ko je bil kandidat demokratske stranke še zdajšnji predsednik ZDA Joe Biden, kar pomeni, da bodo na televiziji ABC, ki bo soočenje prenašala kandidatu, ki ne bo imel besede, začasno izklopili mikrofon. Z nedavno najavo Cheneyjev, tako očeta kot hčere, da bosta podprla Kamalo Harris, se mi zdi, da bo to spodbudilo glasovanje nekaterih republikancev, ki niso nujno pristaši liberalne gospodarske politike, ampak se nagibajo na demokratsko stran. Cheneyja, ki sta konzervativce, sta pozvala za glasovanje za Harrisovo, saj je Trump nevaren človek. Having heard the Cheneys, who are very conservative, say vote for her because this man is dangerous. Pensilvanija je z 19 elektorskimi glasovi prva nagrada med tako imenovanimi nihajočimi državami. V Filadelfiji so po pravilu glasovali za demokrate, medtem ko je bila na podeželju slika obrnjena. Ankete kažejo na le majhne razlike med kandidatoma, teme soočenja pa naj bi se vrtela okoli gospodarstva in zunanje politike.